Pravljični kotiček z Diano na Temi. Kids TV. Dober večer, otroci. Danes se potopimo v morske globine. Aha, napnite ušiska in prisluhnite pravljici. Hobotnica vztraja. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živela hobotnica. Rada se je lovila z morskimi valovi, a velikokrat je naletela na težave. Zaradi vztrajnosti in poguma pa ji je le uspelo, kar je hotela. V ponedeljek se je pripravila na lovljenje z morskimi valovi. Pesek pa se je odločil ponagajati ji. Pomešal se je z morjem in jo žgečkal, da ni mogla gledati. Zaprla je oči in mirno plavala naprej. Pesek se je naveličal, potonil nazaj na morsko dno in jo pustil uživati v igri z valovi. V torek se je hobotnica z lovko zataknila za skalo, ki ji ni dovolila odplavati. Lepo jo je prosila, naj jo spusti, saj si zelo želi iti naprej. Skala ji je zaželela lepo pot. V sredo je soseda hobotnici pojedla zajtrk. Tako je namesto na lovljenje z morskimi valovi morala v lov za hrano. Hobotnica se ni jezila, saj je vedela, da jo bo soseda naslednjič presenetila in ji kaj dobrega pripravila za malico. V četrtek je na pot stopil jež. Nabodla se je na njegove bodice in zastokala. Za naslednjič sta se dogovorila, da jo bo oddaleč poklical, če ji bo hotel kaj povedati. Pokazala mu je, kje jo boli, on pa ji je podaril zdravilno algo, ki ji je pomagala hitro pozdraviti vse poškodbe. V petek so ji raki vso noč pripovedovali strašljive zgodbe. Priznala jim je, da se zdaj boji sama na potep, zato so ji ta dan delali družbo. Po koncu lovljenja z valovi so priznali, kako so si veliko strašnih podrobnosti izmislili, da bi ji bili zanimivi. Želeli so si njene družbe, a zdaj so našli nov način, kako biti ob njej. V soboto so se ribe odločile hobotnici vzeti igro in ji niso pustile prostora za plavanje z valovi. Hobotnica se je pogumno odpravila na novo pot in zaplavala v drugo smer. Uživala je v raziskovanju in spoznavanju novih prijateljev. V nedeljo je hobotnica med lovljenjem z valovi razmišljala o vsem, kar se je med tednom zgodilo. Ponosna je bila, da je poslušala sebe, bila prijazna do drugih, hkrati pa poskrbela za svojo srečo. Vedela je, da je tudi svoje prijatelje naučila, da se s pogumom in vztrajnostjo vedno najde pot do vsega, kar si zelo želimo. Vsaka pravljica nas nauči kaj novega, le dobro ji moramo prisluhniti. Zdaj pa le še objem, poljubček in lahko noč.